najboljši za me. Radio Krka. Lep pozdrav, danes smo se zbrali tukaj le v Bršljinu pri osnovni šoli, da odpotujemo z avtobusom do Šentjerneja, kadar bomo iz Cerovega Loga krenili na četrti tradicionalni pohod, Trdinov pohod. Moram reči, da se udeležujem teh pohodov redno, so zelo dobro organizirani in seveda z ob lepem vremenu se bomo imeli lepo in prijetno. Hvala. Kot rečeno, tale tradicionalen Trdino literarni pohod, da je že četrto leto, prireditelji knjižnica Nomeška je povabila našo pohodniško društvo v Novo mesto, da pomagamo pri vodenju, tako da se tudi nekaj naših vodnikov vsako leto udeleži tega pohoda in pomagamo pri vodenju, da vse poteka tako, kot treba.